si se vrnim z dopusta. Ne tek triknik je na kmetiji zavladal pravi kaos. Boj za obstanek, zakon močnejšega. Tri četrt je lačnih, elita pa se jim smeji v obraz. Ojej, samo za tri dni grem na počitnice, pa se že poruši sistem pravičnosti. Kako to misliš? Sistem pravičnosti? Kaj sploh pomeni pravičnost? Da je vse tako, kot je prav? Na nek način res pomeni, da je vse urejeno tako, kot mora biti. Predvsem pa, da vsak dobi tisto, kar mu pripada. Je pa razlika med menjalno in delilno pravičnostjo. Pri pravični menjavi vsak dobi v zameno enakovredno blago. Jaz dam tebi volno, ti pa meni hrano in topi v hlev. Jaz sem zadovoljen s tem, kar dobim od tebe. Si ti zadovoljen s tem? Sem. No, potem je to pravična menjava. V družbi je mnogo takih situacij, a niso vse pravične. Nekdo, ki dela v nekem podjetju, recimo prodajalka v trgovini ali delavec za strojem, daje podjetju svoje delo, natančnost, predanost, odgovornost in v zameno naj bi dobil pravično plačilo. Učenec, ki se uči, naj bi v zameno dobil pravično oceno. Če je menjava pravična, potem tudi vem, kaj lahko pričakujem in se počutim varnega. Ovca Bara, sosednje kmetije, pravi, da nikoli ne ve, kaj jo čaka. Kmetu vsak dan daje mleko in nekajkrat na leto volno. Kmet pa Bara včasih dobri hrano, drugič sopet ne. Pravi, da jo je vse skozi malo strah, kaj bo jutri. Tako je. Kjer vlada pravičnost, ponovadi vlada varnost. Poleg menjalne pa poznamo tudi delilno pravičnost. Pri tej vrsti pravičnosti ne gre za menjavo med enakovrednimi, ampak vključuje tudi tistega, ki razpolaga z več dobrinami in jih deli. Naprimer oblast. Na naši kmetiji dobi vsaka žival tisto hrano, ki jo je in toliko, kot je potrebuje. Res je. Ne dobi vedno vsaka žival enako. To, da dobi vsak enako, sploh ni vedno pravično. Če bi ovce, ki se komaj skotijo, mladi kozli in stare ovce, ki imajo mladičke, dobili enak kup trave, bi bilo to pravično? Kje pa? Male ovce potrebujejo materino mleko. Jaz pa potrebujem velik kup trave in ga lahko celo sam natrgam na pašniku. Me pa malo jezi ovem bogu, ki ima najlepše rogove in pravi, da mora zato dobiti dostop do najboljšega kosa pašnika. In to se mi ne zdi pravično. Tudi med nekaterimi ljudmi je tako, zato ker so močnejši, imajo boljše zveze ali mislijo, da so lepši, želijo više plačilo in druge ugodnosti. Za enako opravljeno delo bi moral vsak dobiti enako plačilo. Kaj pa tisti, ki ne more opraviti nobenega dela? Je takšen upravičen do plačila? Takrat pa govorimo o solidarnosti. Solidarnost presega čisto pravičnost. Če smo solidarni, se čutimo povezani z drugimi v sreči in nesreči. Če se vse ovce pasijo in si ena zlomi nogo, bi sama pravičnost pomenila, da ima ta ovca še vedno enak dostop do pašnika kot vse ostale. Ker pa ne more hoditi, bi to kaj malo koristilo. Ker smo solidarni, ji prinesemo nakošeno travo v hlev. To počnemo tako dolgo, dokler ne more zopet sama na pašo. Solidarnost je osnova družbene pravičnosti. Tisti, ki so v družbi odgovorni, morajo poskrbeti za tiste, ki so v slabšem položaju tako, da jim omogočijo enake možnosti. Pastir mora v vsakem trenutku poskrbeti za zdrave in bolne ovce, za mladičke in stare ovce. Človeški družbi pa to pomeni, da imajo vsi enako možnost za šolanje in za poslovanje in da se lahko zdravijo tudi tisti, ki so bolni, pa čeprav ta bolezen traja več let. Ne gre za enakost, ampak za enake možnosti. To pa me predvsej spominje na ljubezen. Sem mislil, da ste pravičnost in ljubezen predvsej različni stvari. Ljubezen ni samo romantično čustvo, ampak tudi osnova za pravičnost in solidarnost. Tistim, ki jih imamo radi, želimo, da pridejo na svoj račun, do tistega, kar jim gre, kar si zaslužijo. Pravičnost brez ljubezni je lahko zelo kruta in lahko celo postane krivična. Ljubezen pa ne more vključevati krivice. Na več mestih vidimo podobo pravice kot slepe gospe, ki nepristransko presoja, tehta eno in drugo stran. Ta podoba izključuje sočutje, solidarnost in ljubezen. Morda zato stari ljudje pogosto rečejo, da na sodiščih ni pravice. To seveda ne drži v celoti, se pa tudi dogaja, da na sodiščih ne zmaga pravica. Pogosto lahko k iskanju pravičnosti zelo dobro prispeva mediacija. Mediator ne razsodi, kdo ima prav in kdo ne, ampak vsem vpletenim pomaga, da skupaj iščejo pravično rešitev in poskušajo razumeti tudi druge strani. Pastir, hvala Bogu, da nas imaš rad in da si se po treh dneh končno vrnil s počitnic.